Pozdravljeni, dragi starši najstnikov. Vam kravčajo živčke, kaj ne? Tele naši najstniki so naporni. Jaz sem tudi kot mama včasih najstnice, včasih bila prav zgrožena ali prestrašena, kaj se to dogaja v glavah teh naših odraščajočih otrok. Danes mora biti malce več razmišljajmo o tem, kakšna naj bi bila komunikacija med odraščajočo osebo, ki ni več otrok, ni še odrasla oseba, ampak je na pol poti izgubljen med vsem, kar se dogaja, tudi v iskanju lastne identitete, pritisk sovrstnikov, pritisk socialnih medijev, učiti se je treba, skratka, vse je narobe, plus seveda ta preobrazba iz otroka v odraslo osebo zahteva veliko, veliko energije, časa, naši najstniki se zapirajo v sebe, vedno bolj so tečni, zoprni, pogosto krat kaj odgovarjajo nam staršem z raznimi medmeti kot z aha, ne bom, nočem in podobno, zagotovo vsi to že poznate. Ampak dajmo danes nekako dati podarek na to, kaj pa je tisto, kar je primerna, bolj zdrava komunikacija z najstnikom, ki tako rekoč ni sposoben dve stavkov skupaj spraviti, pa ne, ker ne bi želel ali hotel, ampak enostavno, ker imajo vse odveč. To je takšno obdobje, ne bodite prestrašeni. Prosim, poskušajte biti vi tisti zreli steber nekako ene sočutne komunikacije do vaših odraščajočih otrok. Še vedno jim postavljate določene meje, od njih zahtevajte, da še vedno, naprimer, nesejo smeti in zložijo krožnik z mize v pomivalni stroj. Obenem pa ne iščite tistega vsega, kar je narobe znal z vašimi najstniki, ampak dajte se odločiti, katere bitke boste bojevali, da bo prišlo do enega lepega odnosa, ko se zaključi obdobje najstništva. Pa bo šlo, dragi starši.